Pozdravljeni, po mojem imenu. Jaz pa kandidiram v 7. volilni enoti v Mariboru. Stara sem 27 let in sem profesorica geografije in sociologije. Ja, tudi meni se je zgodila po koncu študija kljub vsem izkušnjam. Trimesečna zgodba brezposelnosti, nato sem pa dobila zaposlitev na zasebnem zavodu, kjer sem se pa ukvarjala z tistimi, ki so bili brezposelni, torej sem jim pomagala iskati zaposlitev. In tu sem tudi ugotovila, kakšne so težave. In tako kot so rekli moji predhodniki, je ravno ta zaposlitev oziroma brezposelnost med mladimi zelo velik problem. In to je prva stvar, ki jo je potrebno popraviti. Po drugi strani pa sem v času svojega študija aktivno delovala na področju študentskega organiziranja, kjer sem spoznala težave visokega šolstva in predvsem kakovosti, ki je potrebna, oziroma visokošolski sistem je potreben prenove, posebno Bolonja, ni bila pravilno implementirana, čeprav cilji so v redu, ampak so težave in mladi prihajamo ven z znanji, ki so preveč teoretični in manj uporabni, pa premalo je tega prenosa znanj že v času študija, zato mladi ne dobimo dovolj praktičnih izkušenj in imamo potem pristopu na trg dela zelo velike težave. Druga stvar, ki mi je pa ostala v spominu predvsem iz govora Kamala in pa iz govora predsednika, kar je dejansko res, da mladi nimamo možnosti participacije in SDS je ena izmed redkih strank, ki nam mladih daje možnost, da sploh participiramo, da nekaj povemo. Če nam že dajo možnost, potem smo samo ponavadi, saj meni se je to zgodilo, da smo na slikci, kaj pametnega našega se pa ne upošteva. In danes, ko sem poslušala zgodbe teh mladih, naj še kdo reče, da mladi nimamo kaj pametnega zapovedati in da nismo dovolj sposobni, da participiramo pri oblikovanju prihodnosti naše države.